Ok, priznam, da me je kar mal strah posnet ta video, ker me zna ta video spraviti z kakšnega PR lista, z kakšnega mojega favorite PR lista, ampak mislim, da je čas, da nekdo tudi o tem spregovori. Hej punce, danes bom spregovorila o high-end izdelkih, ki po mojem mnenju niso vredni hajpa. In sicer se gre to za izdelke, ki dost obljubljajo, ki so dost reklamirani, pol pa kadri enkrat imaš, pa vsaj pri meni je bilo tako, da niso lih izpolnili tega, kar so obljubljali. In ker vam hočem šparati nekaj denarja, ker vem, kako je biti osnovna šolka, srednja šolka ali pa na faksu in kako končno prišparaš tisti well hard earned money, da si greš neki luxury kupit, cause treat yourself girl in pol da si razočaran. Been there, done that, tako da vam ni treba. Ok, prve izmed teh stvari, bom kar nekaj jih primla. Yves Saint Laurent, sicer limited edition, Laurent, whatever, maskare. Moj najljubši brand, moj najljubši high-end brand, ne vem zakaj, obožujem jih, čeprav vedno znova dobim vsaj en izdelek, ki mi je pa kind of miss, ampak še zmeri my sweetheart, my baby. Te dve maskari v odtenkih I'm the fire in I'm the illusion. Ful sem pričakovala, upala sem, da bi to imela za Silvestrova. Ta je pa zakon everyday, ker je ta karjavkasta, hkrati pa ima malo tega shiny. Sta me razočarali že pri sami ščetki, ja se je dost gosta in bi bila dost obljubljena, ampak se mi zdi, da je bila preveč mokra formula, da odtenka oziroma barve, še posebej pri zlati, sploh ni bilo paziti, ni nikamor prišla. Sicer zdaj sem razmišljala za Halloween, da bi takrat uporabljala za obrvi ali pa kaj takega in še zmeri mi je zakon, da imam v kolekciji, ker sta limited edition in sem true fan Yves Saint Laurenta, ampak mislim, da če naslednjič prijo to kaka taka limited edition, bi jaz raje rekla, vzemi korak nazaj, raje idi k kakim drugim. Se mi zdi, da Art Deco ali Artistry dajo tudi take bolj pisane maskare ven in zna bi, da so dost boljše oziroma malo bolj poceni. Sorry. Drugač pa sta lepa tenka in ful sem si želela, da bi bila dobra. Naslednja stvar je tudi od Yves Saint Laurenta. To sem dobila v PR paketu. In sicer zakaj mi je nenormalno všeč, kljub temu, da mi ni všeč. Zato, ker je ime odtenka Call Me Rose. Please do. Gre se pa za tak balzam. Očitno ga uporabljam, ker ga kar precej manjka. Se gre pa, kakor sem rekla, za balzam za ustnice. Njihovi izdelki nenormalno dišijo in to me vedno znova impresionira. Zraven tega embalaža, can we just, I mean, če bi me lahko v eno embalažo spravil, this would be it. Ampak sam balzam po sebi, ja, je boljši, kolikor sem pričakovala od Yves Saint Laurent, ampak to ne pomeni, da sem kaj dosti pričakovala. Je boljši zaradi tega, ker da malo odtenka, to, kakor lahko vidite. Te ustnice na sredini, ja, dajo malo pigmenta in zaradi tega, ker so lih na sredini, deluje kakor tisto, da si lih tisto ledenko pojedla. Ampak, kakor sem pričakovala od Yves Saint Laurenta, ni nekaj dejansko vlažilen balzam, ti da sijaj, je pa dost tak sliding, gliding, ne kako bi se reklo. Bolj ko vosek, kako pa da dejansko nekaj naredi. Bolj ko balzam je samo pač nek gloss. Ja, zelo rada ga imam v torbici, ja, se počutim luxury zmeri, ko potegnem ven in plus diši bolano, sem že omenila to. Diši je res nenormalno. Zdaj, kadar sem ga dala on top enega maternega glosa oziroma tekoče šminke, je cool. Za samo po sebi pa you can skip it, ne boste nič zamudila, prišparili boste pa 20-30 evrov. So ja. Še ena taka zadeva, oziroma dve, samo se pozabila še drugo primit, sta še od enega brenda, kar mi je drugač zelo všeč in njihove tekoče podlage in njihove maskare so damn good. Ampak to pa se mi zdi, da so bili izdelki, ki so bili miss, čeprav so ful se trudili, da bi vsi jih reklamirali, čeprav so bili povsod. Všeč mi je sama ideja, všeč mi je, kako so hoteli izpeljati, ful mi je bila všeč embalaža in vse, sam izdelek me pa žal zmeri znova razočara. Juicy Shaker. Mogoče sem ga uporabila dvakrat, predvsej mi je sušil ustnice, pigmenta praktično ni,
da pride pa na takem tako spet diši še na taki stvari pigmenta, praktično ni. Naj bi bil... Mogoče se je pokvaril, nekam čudno vonja. Ok, to bi moglo iti, ampak it's pretty on a nightstand, tako da... Ja, no, izdelek, ki naj bi z vsemi oli in z vsem noter, kar je plus dejanskim pigmentom, dal neko barvo, krati pa zelo navlažil ustnice, does the complete opposite. In sicer ja, predvsem mi je sušil ustnice, sem opazila, da sem si ga mogla kar konkretno appliat gor, da je sploh bo opaziti kakorkoli pigmenta. Žal mi je, ker je res lepa, zelo lepa mi barva in sicer Melly Melon, full cute tudi me, full je lepa sama embalaža, koncept mi je zakon, da zmešaš nekaj full negovalnega s čistim pigmentom in da pol kakor shaker, koktejl shaker prije ven, ampak žal, ne vem, mogoče bi dali še neko bolj vlažilno izdelek zraven, ne samo olja, ker dajo tako pač olje občutek na ustnicah, ali pa da bi dali malo močnejše pigmente, ali pa nek drugi način za applyat, ne lik tak. Ful dober koncept, ful mi je bil zakon, ampak preprosto nekako ne gre skupaj, je pa se mi zdi okoli 40 €, nisem sigurna. Druga zadeva, ki je dejansko je upgrade od tiste, je pa njihov, to ni bil več shaker, se mi zdi, da se ni več tak klical, ampak mat verzija. Malo dlje se obdrži na ustnicah, je dosti bolj pigmentirano, obviously, zdaj bi mogla to i takoj sprati, očitno bom s tem na roki delala. Jaz imam v odtenku Pink Power, ja, je dosti bolj pigmentirano, obviously, se obdrži na ustnicah, je pa problem bil pri temu, kar tudi zdaj vidim hitro na roki, samo sem na tak smotan plac dala, da vi ne boste videli, da hitro začne krvaveti, če veste kaj to pomeni. Greče, moraš biti res pazljiv z nanosom. Jaz bi rekla, obvezna uporaba črtala in dejte samo na sredini in počakajte, da bo samo skrvavelo ven. Druga stvar, kar je, tudi rahlo izsuši, ja, je dober izdelek, ja, mi je všeč packaging, čeprav mi je bil ta bolj cute, ampak ja. Diši tudi, sicer ne toliko tam, ampak po moje je to zaradi drugega odtenka, ker ima vsak odtenk svoj von. Bi priporočala mogoče najstnicam, če bi kupili nekim kakor prvo malo bolj luxury zadevo, ja, zaradi same oblike, glede da bi bilo cool pač v šoli, da se s tem razgleda tako kaj flomaster ali kaj takega in profesori ne bi težili. Bi rekla, rabiš to v življenju? Ne. Če si kolektor, če ti je všeč šlenkom, ok, ja, kupi. Je dobra pigmentacija, obviously, je boljši improvement nad tem, ampak še zmeraj izsuši ustnice in mislim, za ta denar lahko drugje dobiš tudi kaj. Zadnji izdelek za ustnice, ki ga imam že predolgo in dejansko ga imam zgolj in samo še zaradi sentimentalne vrednosti, ker je bil moj prvi, mislim, da... Ne, prvi je bil eno Disneyland rano. No, malo bolj luxury izdelek za ustnice, z tistih časih je bilo še to luxury. In sicer gloss od Chanela, bolana barva, res bolana. Taka wine red, kak je lepa. Pigmentacija je tudi dobra, kar pa je problem, kar sem pa z nejo opazila, da pri večini Chanelovih glossov ful se tako peči nanaša, kakor če bi tako naredila, bi imela pol že nekje bi bila barva, nekje ne in mogoče nude barvah še to nekako gre skozi, kadar pa gremo na take temne odtenke, pa ne. Druga stvar, kar je težk za nanašanje že od začetka, zdaj je že star, zdaj je za to. Ampak zaradi tega, ker je bilo preveč kremasto za sam gloss, ja, ni krvavel lih kontra tistemu od Lancoma, kar sem na zadnje rekla, ampak je pa zaradi tega bil res smota za nanašanje, ker so bili taki peči in čeprav je bolan lep odtenek, si želim, da bi bil malo bolj tekoč, če je že gloss, ali pa da bi naredili tekočo šminko, torej mat verzijo in bi bilo problem rešen. Tako da ja, ne vem pa kakšen, ja vem kakšen odtenek, 176. Glossimer. Ful je lep, ful mi je žal, da ni naredil to, kar je obljubil, ampak ja. Še en izdelek imamo Chanela, kar je bil to i great disappointment, zdaj ste videli, že potem prah je gori in že potem, ko ga ni uporabljenega.
Probala sem večkrat ga uporabiti, to so tiste, kadar so prihajale ven kremne senčila, jih je imel Chanel kar neki, meni je žal, mogoče sem tudi jaz zafrkala, ker sem vzela tako črno barvo z bleščicami. Te bleščice ali ta sijaj, kakorkoli bi rekli, izgine takoj, ko daš na oči. Črno odtenek, sploh ni črno, ampak je za razmazati, za kakšen smoky, za kakšne runwaye bi to še šlo skozi. Meni osebno je žal, da nisem takrat preizkusila kakšne zelene ali rjave odtenka, se mi zdi, da so tudi imeli, ker preprosto ne dobiš ne bleščic, niti z eyelinerjem, ki ga dobiš zraven, samo nekje je zginil, oziroma eyeliner, čopičem z eyeliner, ne dobiš takega, kar bi pričakoval, oziroma kar so oglaševali. Lahko se gre za nek soft smudge, da narediš čez celo oči. To bi šlo, ampak zmeraj jaz bi to preuporabila kot primer, kot dejansko senčko za čez celo oči. Bi priporočala nakup? Ne. In ful je fajn, pač njihove embalaže, to je zmeri pri luxury, ker se potrudijo, da dobiš celostno izkušnjo, da ne dobiš samo super izdelka, ker ja, tudi Chanel ima nekaj njihovi Perfection Lumiere, pudra ali pa Aqua Lumiere, to ful priporočam. Isto kulenkom in vse ne, vsak ima nekaj drugega, ampak pride pa vmes neki taki ne mix, ampak fail izdelku, kar bi pa rekla, prešpari denar, dobiš tudi od Bourjoisa, se mi zdi, pa kdo je imel še vmes? Ne vem, mene par Max Factor se mi zdi, je imel tudi take. Dobiš vmes, kar boš za tretjino cene dobil ali isti ali boljši efekt, tako da definitely pass. Ne vem niti, če jih še imajo, če ni bil tak polom takrat. Spet smo pri Lancomu. Še en izdelek, ki sem ga dobila kakor PR in ki verjamem, da kakšni punci, ki ne potrebuje toliko prekrivnosti, ki ima naravno lepo kožo in potrebuje mogoče samo malo odtenka ali pa jih tisti prehod, kaj je pomlad, poletje, kad dobi malo barve, samo nekaj bilo dobro, meni osebno ful ni bilo. In sicer Miracle Cushion, sigurno ste slišali, vse smo jih dobile preko PR-ja, taka zadevica. Ful zakon v teoriji za mojo kožo in če imaš podobno kožo, skip, samo to bom rekla. Prekrivnosti ni. Probaš s to gobico, ki jo dobiš zdravo, dejansko gre boljše, ker sem pravila in z Beauty Blenderjem in s čopičem in z vsem. S to gobico gre še najboljše. Spet prezentacija samega izdelka, kako ga dobiš in vse skupaj je top. Ampak definitivno not worth the money, ker ni pigmentacije, minimalno odtenka. Je res, da sem imela tudi temnejši odtenk, tako zaradi tega se nisem tudi nekaj dosti igrala. Ampak overall, kakor sem gledala, nekaj dosti res ne naredi. Če imaš naravno perfektno kožo, poznam eni dve kolegici, instagramerki, ki in real life ima sta baby perfect skin, nima bi rekla, sure, če hočeš nekaj lakši, pa da ne nosiš toliko pogosto make-upa, privošči si. Že zaradi tistega občutka, kaj nekaj daješ gor. In je tisto, da ti da samo malo odtenka, da ti malo poenoti celoten ten, ampak da bi kaj drugega naredilo, pa skip it girl. Ima Lancome dosti drugih foundationov, ki dejansko nekaj naredijo, kar bi pričakoval od foundationa. Nekaj sem jih omenila tudi na Insta storyjih. Če me še ne slediš, če toliko pametnih zadev povem. Tako da ja, to pa kar skipni. In zadnja zadeva, ki bo pa zdaj controversial, da govorim čez to, Naked paletke. Imela sem tudi tisto zadnjo, kar je prišla, ampak sem jo podarila, ker je niti enkrat niso uporabljala in je pač ležala mi doma. Ja, to je bila moj baby. To je bila zadeva, zaradi katere sem šla v Sephora, ki mi je drugi fant kupil za darilo, ker mi je toliko pomenilo, ker sem bila toliko obsedena, ker sem jo toliko nujno rabila v življenju, ker to je vsak make-up guru na tem svetu govoril, da nujno rabiš in da so perfektni odtenki in sploh in vidite, da jo skoraj več ne uporabljam. Niso slabi, so precej kremasta senčila, tudi pakiranje je sturdy, da lahko potujete z njim. Dobiš neke basic, everyday odtenke pri pač Naked, jaz to se tudi kliče Naked, ker so taki odtenki, ki jih lahko uporabljaš na dnevnih bazah, ni nekih divjih, rdečih, zelenih, modrih, karkoli. Ampak se mi zdi, da s tem, ko smo dobili Makeup Revolution, ni več potrebe po takih zadevah. Ja, če je kakor darilo, če hočeš se malo treatat yourself in to, ja, kupi. Tudi jaz se še zdaj, kadar je kak bolj special occasion ali kaj tazga, uporabim to. Čeprav datum po moje je že mimo, ampak pazi na njih, so zmeri na temnem in suhem prostoru. Čopič, ki ga dobiš zraven, je ful dober dejansko. Kakor se reka, so buttery, so zelo pigmentirani izdelki, porabiš ga zelo malo za zelo lep izgled. Ampak jaz mislim, da v zadnje pol leta sem mogoče dvakrat, oziroma zdaj je september,
V zadnjih 9 mesecih sem mogoče 2-krat uporabila. Če bi še enkrat izbirala med tema dvema, takrat sem bila navdušena na dvojko in sem to dobila prvo, zdaj bi rekla enko. Imajo tudi tisto hit ali nekaj takega, pač bolj topli odtenki. Again, je dober izdelek, je dosti pigmentiran, je 60 €. Za 60 € dobiš od Makeup Revolution 6 palet, ki imaš dosti več različno. Ja, če si kolektor, če si v teh vodah, če delaš z make-upom, se mi zdi, da je to basic, to je nekaj, kar rabiš. Ampak za everyday use, za neko uporabo, za srednjo šolo, za delo, za kaj tasga, za id ven, girl, save your coins. Pač dejansko. Oh my god, zdaj bom šla toliko PR list in vsega, ampak I'm speaking the truth. Če si make-up lover, rabiš v lifeu. Rabiš, ker pač je staple, je beauty community, se mi zdi, da je naked paletke, da so postale kakor naslednji beauty blender. Da je pač nek staple v vsaki omari. Ampak če kupuješ nekaj samo zato, da bi všel, pa ja. Mogoče pa, če imaš samo eno paletko, bi rekla, ok, ker jo boš porabljala, ker dejansko so taki odtenki, da jih imaš lahko za everyday. Če si pa oseba, ki bi za to eno paletko mogla dosti šparati, bi ti pa rekla, mogoče raje zaenkrat kupuj še Makeup Revolution in take zadeve in ko boš imela nekaj več denarja, takrat ga vloži v nekaj tasga. Sej so bolano dobri odtenki, bolano dobra pigmentacija, ne zanikam, ampak je vredno 60 €, s tem, ko imaš Makeup Revolution, ki ima kdaj ful mise, ampak vmes se najdejo tudi kaki res full hit. Ne vem če. Še posebej, če srednja šolka. Kaj da si starejša in že služiš your own coins in ne rabiš spraševati staršev, pa ne rabiš študentskega dela 3,75, koliko je minimalno, kar plačujejo. Maybe tak, ne vem, tak plus minus. Je worth it, ampak hkrati se da dobiti tudi kaj drugega. Ok, to bo za ta video vse. Vem, da je mogoče malo na negativni noti vse skupaj potekalo, ampak res se mi zdi, da je minil tisti čas, ko bomo zapravljali na stotine in stotine € za vse. Vse je fajn, da se kdaj treataš, da, kako se reka, Yves Saint Laurent je še zmeri my baby in bom cel life po moje se zatekala tja. Ne glede na to, koliko izdelkov bo vmes, ki bo fail, jih je še zmeri toliko, ki so win in ki so mi toliko pri srcu, da bom zmeri znova šla tja. Ampak vseeno je pa kdaj pametno videti tudi kak tak izdelek, da če že naprimer pri taki zadevi si mislil zapraviti, koliko sem takrat dala? Ne vem, koliko 40 € se mi zdi 50. Za tako zadevico, ki jo na koncu samo enkrat uporabiš, je malo, ok, maybe not. Upam, da sem kolikor toliko pomagala, da sem mogoče prišparala kak evro pri vas, da boste lahko kje drugje zapravljali, ali pa na kako kavico šli, ali pa kako knjigo si kupili. To pa za ta video vse. Če ti je bil všeč ali pa ti je kolikor toliko pomagal, ne se pozabiti naročiti na kanal, da ne zamudiš naslednjega in se vidimo drugič. Čau, čau!